Živjo in en prečudovit pozdrav z Gorenjske. Tokrat pa v moji družbi ena samozavestna, temperamentna ženska. In to je Salome. Ki je že čisto pripravljena za hribe. Ja, seveda, evo, celo opremo imam. Ja, prvič, ko smo snimali, zdaj snimamo že drugič, ne? Ja. Si prišla totalno nepripravljena, brez vode, brez nahrbnika, brez palc. Lej si zdaj to. Ja. Takrat nisem hodila v hribe, a ne? Ja. In Tomaž Mihelič, Madlena je kriva, da jaz imam celo opremo in se veselim tega hriba danes, ja. Dejva pa sploh povedati, kam greva, to moram pa kar jaz povedati, ne? Ja, najboljši. Greva dom pod Storžičem. A ne gremo na Storžič? Ja, lahko, ampak bo pa 3 ure hodile. Klicala sem se. Ja, bi bila pa dobra. Ja, ne. Misliš, da bi preživela? Ja, čeprav mogoče bi mogle zaradi onemoglosti kakšnega reševalca poklicati, to pa ne bomo naredili. Se s helikopterjem se še nisem vozila, tako da bi bila fajn. A boš zmogla? Ja, itak da bom zmogla. Če sem bila v vojski, bom zmogla tudi tale pot, a ne? Se res, ti si bila še v vojski? Ja, jaz sem bila v jugoslovenski narodni mornarici. O, mater. Tako da sem se tudi vozila z galebom. Ne vem, če veš, to je ladja od Tita bila in je ko stoko so nas, ko krave. O, mater. So nas vozili. V eno sobi smo bili ne vem koliko vojakov in smo stali eno z drugega in so rekli, no zdaj sedite. Oh. In potem smo takole dol in ja. Tako smo se vozili do Splita. Imam ful takih pikantnih zgodbic ja. Iz vojske, ali ne bi jih zdaj razkrivala. Zakaj ne? Zato, ker pripravljam svoj avtorski stand-up kabaret, ki bo, premiera bo 17. oktobra. Predstava pa nosi naslov Iznenada Salome. Ja, v bistvu je igra besede. Iznenada Salome. Ker ja, sem nje imela. Včasih bila Nina. Tako je. Okay. A Iznenada ja. V bistvu gre za mojo življenjsko zgodbo, kako je iz nenada postala Salome. Mora pa tudi povedati, da je to neke vrste vrnitev Salome na medijsko sceno, ker nekaj časa to v bistvu ni bilo. Ja. Ker kuhala, ja, jaz, slikala veliko. Jaz sem rojena za odar, jaz sem naredila veliko nastopov v svoji karieri in enostavno sem pogrešala ta odar. Pogotovo po špasovi menopauzi. Predstava, glasbena komedija, sem se kar zaljubila za ta teatrski odar, ne? Tako da sem rekla nič, treba nekaj narediti, ne? In ker sem kuhala in bila pridna, tole poletje sem delala kot nora, kot kuharica, naporno delo, zraven vročih šporhetov, ko je zunaj ne vem koliko stopinj, pa ti vročinski vali, sem se odločila, da treba nekaj narediti v lajfu. In če želim biti svoja šefica in če želim delati nekaj, kaj te veseli, kaj je to najlepše, če delaš nekaj, kaj te veseli, sem se pač odločila, da napišem celovečerni stand-up kabaret. O, oh, kako je lepo. Ja. Gle. Misliš, da se ta voda pije? Moje, da ja. O, oh, kakšen lep kadar, ej. Aj, dobra. Jaz sem se že slekla za švicala ful. Jaz pa ne še. Ja, vidiš, nisem še za švicala. Ja, gle, kuhinja tudi je one lonci vleč, pa to misliš, da lahko? To so take lonci železni. Jaz sem včeraj poslušala tudi intervju z Vesno Milek, ki je res dober, res te tako poglobljeno sprašvala. In pa njej si rekla, da je bila pa najbolj težka preizkušnja v življenju, pa glih, oziroma izkušnja v vojski. Ja. Da to je bilo pa grozen. Ja, grozen. Zakaj? Zakaj? Ja. Ženska v moškem telesu v vojski. Si to predstavljaš? Ne. Tuširanje z nagimi moški, ki jih je tam, ne vem, 50 ali 100. Aha. A veš, grozen. Prestrašena skroz, ker morala sem glumiti, da sem moški.
Aha. A šla sem, da, veš, da bruku doma ne delam mami fotru, a ne. Uh-huh. Ker če nisi šel v vojsko, itak je cel rab vedel, zakaj ne greš, a ne. Uh-huh. Če si šel tam, pa si rekel, si drugačen, a veš, to tako jaz izvejo, ne. Pa sem rekla, da prihranim mami to muko, pa sem stisla zobe, pa sem šla. In koliko časa si pol bila v tej vojski? Eno leto. Oh, mater. Ja, celo leto. Ali vojska mi je dala tudi dobre stvari. Naprimer? Navadila sem se živeti bez staršev. A veš, jaz sem pričakvala, da boš rekla, da je bilo ful težko ti to fizično tam v vojski. Fizično. Bom v predstavi marci kaj povedala. Veliko so morali ponavljati spet in spet cela četa zaradi mene. A, da te zafarkavajo. Ne, zaradi mene, ker ja nisem hotla delati ene stvari. Aha, recimo, kjer? Ja, ne vem. Sklece. Tudi. Aha. V travi. Sklece v travi. Jaz sem bila alergična na cvetni prah. In ko smo delali sklece, sem dobila tak fleke rdeče po prsih. In je desetar rekel, ja, di imate papir od doktora, ki imate zdravniški potrdilo, a ne? Ja. Da sem alergična, nisem imela, ne? In so rekli, idemo iz početka, ajde, ne na čuča žentil, idemo, jedan, dva. Oh. Ja, grozno, jaz sem se jokala. A najgore je to, ko prvi dan, ko smo prišli v vojsko in smo šli spati za eno uro, po noci nas pripeljali, in kar naenkrat je uletel ta desetar, ustaj vojsko! Mi smo se oblekli, nobenega ne poznaš, upali se luč not, je pa ful soba, velika polna vojakov. In smo šli laufat. Na sred noči. O peti zjutri. I laufamo, i gledamo se, i duša nam spušča, ne moremo več, i laufamo, svi smo tiho i gledamo se. I laufamo, i to laufanje ni stalo. Uh-huh. Ja sem mislila, da on dušu spustila. Aha. To je bilo prvo jutro. A ni bilo pa mobinga strani drugih vojakov, da bi te kaj, ne vem, na samem maltretirali? Ja, jaz sem se zajezala zmeri na pederske fore. Ja. Oni so mislili, da se ja hecam. Aha, okay. Ja, to metodo sem si dala dobro, ker so oni mislili, da se jaz ko zajebavam. Ker vem v Splitu, da sem bila na enom žuru, ko sem že bila na Latinici Hrvaške oddaji, že sem furala ta imi Žalke Vujice. Aha. In prišel en zelo luškan moški do me in je rekel, a si ti mene sječaš iz vojske? Ja. In jaz pogledam, on res vojak iz vojske, ker smo bili skup. Pa sem ga vprašala, a bi si mislil v vojski, da sem transrodna ženska? Je rekel, ne. Pa rekel, mi smo mislili, da se ti zajebavaš. V srednji šoli si pa rekla, da so te pa zafarkavali, pa se drli peder ja, za tabo. Ja. Ja, ne, tlele niso, tlele smo. Itak se vojaki malo ščipjajo med sabo vsi, pa bili pedere ali ne. Aha. A veš, to so pač take. Kaj boš delal v vojski? Žensk ni? Ampak recimo, nekaj pravi vojaki, ki so dolg sami. A so pol tudi, a ste imeli kakšne spolne odnose tam? No, jaz sem imela enega pajota iz Novega Sada. Si pa ti tudi razvila tak zanimiv obrambni mehanizem, ko so te recimo hecali, da si peder v srednji šoli in ja. Namesto, da bi ti se umaknila ali pa, ne vem, jih premlatila, si ti v bistvu jim ljubčke pošiljala. Ja, jaz sem zmeri bila jaka verbalno. Aha. Zmeri sem povedala nekaj, kaj oni niso pričakovali. In sem pol njih v sram spravila. Ja. Tako da sem to izkoriščala, pol videla sem, da pali, a ne? Aha. Ali danes, ko pogledam nazaj, gle, vse so zbadali tudi druge ljudi. Uh-huh. Zaradi očal ali zaradi klempavih ušes. To res. Ali nosu. Uh-huh. A veš, tako da vsak je imel neki na sebi, da smo pol zbadali ene druge. Ne vem, zakaj so otroci taki. Umesane, si pa obrambni mehanizem pa obrnila malo v drugo smer in si bila pa zelo nesramna nekaj časa do ljudi, a ne pa bila pač jezna na svet, ker pač si imela toliko takih grenkih izkušenj. Ampak zdaj recimo si pa rekla, da si pa to spustila, ker si nisi bila všeč in si se v bistvu potem tudi velikim ljudem opravičila. Kako si pa prišla do tega spoznanja? Ja. Tako da sem se odločila, ali bom ista kot oni, zločesta, zlobna, ali bom boljši človek. A pa enostavno v bistvu. Kakšna posebna izkušnja, da si presekala? Ja ne, a veš kaj,
Ratala sem še bolj grozna kot oni. Aha. Tako da sem jih pikala o najbolj boleče stvari. In sem pol nehala. Uh-huh. Rekla sem ne. To nisem jaz. In enostavno sem se dala v duhovno, sem začela meditirati, spreminjati težko delo. Sem mi uspelo. Bravo. In to lahko vsakemu uspe. Bravo. Ja. Gle, hočemo biti dobri ali slabi. Uh-huh. To je naša izbira. Mami, ko muško sem sad ovo napravila. A pride kdaj kakšen trenutek v življenju, ko si pa rečeš, mater, kle bi bilo pa fajn biti moški? A je kdaj, da si... Ja, pa... večkrat. A res? Ja. Ha. Ko rabim iti na WC, pa je gužva. Sam res, ja. Zdaj, a grem na muški WC, joj. Ja. A veš, to ja. Malo ti je, se kolebaš. Včasih tudi pobegne, da me novinar ne vidi. Ja. Ja, kaj, a ti nisi nikoli? Ja, itak, da grem na moški WC. Potem... več sem si upala. Uh-huh. Bila, bolj jezikava sem bila. Ka si bila moški? Ja. A res? Zdaj, mogoče tudi to sprememba tega, da sem jaz delala na sebi, da sem pomirjena, da sem se sprejela. A veš, ker prej sem se tako skregala tudi, a ne? Zdaj se mi pa ne da kregati več. Uh-huh. Hočem mir. Ni pa tako, da bi prav res pogrešala biti moški. Ne. A veš kaj, skrivala sem ga leta in leta in to je bila taka ovira in skozi imaš občutek, da ga imaš in ne moreš to iz glave. Ko se operiraš, samo zadihaš. Ne? Jaz grem samo odtočit, takoj nazaj pridem. Oh, sem se olajžala. Ja, koga to je to? Enega škrata sem srečala. Ratala sem iz Nenada Salome! Recimo, takrat, ko si se ti odločila za operacijo, za spremembo spola, ja. Se mi zdi to, da ni bilo toliko javno, kot kar je zdaj. Se mi zdi pa tako, da se recimo zdaj v Ameriki dogajajo to take stvari, da se lahko kar najstnik odloči za spremembo spola, a ne, v bistvu že kaj par 16-ih, a ni nekaj tako. Ja. A se ti to zdi v redu? Ja. A res? Ja. Zaradi tega, ker ti že od samega rojstva veš, da si transspolna oseba. Aha. A ne? To ni nobena muha, kaj ljudje mislijo. In če ti že zamenjaš spol pri 16-ih, tvoje telo se razvije v žensko telo, glas se ne spremeni, ostane otroški glas in pol ti, ko odrasteš, imaš ženski glas, še vedno. Uh-huh. Zato je to pomenilo, da se ta testosteron toliko ne razvije. Ne? Mislim, to je sreče imeti starša, kateri ti to stoji ob strani in ti pomaga do tega. Ne? Nobeden otrok ne bo rekel, jaz bom ženska zdaj. To si rojen tak, to morajo ljudje zapomniti. To si od malih nog, ko se zavedaš, čutiš to, da nisi v pravem telesu. To ni izmišljotina. A veš, jaz sem odkrat spomnim zase, sem čutila, da bi rada bila ženska in v puberteti se je to še bolj pokazalo, a ne? Ko sem si začela zamišljati svoje telo. V seksualnih domišljijah, da je žensko telo. In takrat, ko sem jaz bila najstnica, ni bilo nobene knjige, nič, da bi jaz kaj izvedla, da kaj z mano narobe. Jaz sem to sama morala iti čez vse to. Danes pa ta mladina ima recimo internet, lahko pridejo do informacij, izvejo, kaj je s tabo narobe, ker jaz sem mislila, da je nekaj narobe z mano. Ne? Uh-huh. Jaz pa razmišljam tako, možgani se razvijajo do 25. leta, ne? Ja. In recimo ti si tudi rekla, da moraš res dobro razmisliti o tem, a si želiš spremembo spola ali ne. Ja. Ker tudi te hormoni na nekatere ne vplivajo dobro in je tudi veliko samomorov. A ne? Povem, ja. Da si pač povedala enkrat. Ja. Recimo moje mišljenje je pa tako, da bi pa rekla, da je neka mogoče taka meja, ki bi jo določila, da je pa 25 let, mogoče, ne. Ko se možgani ne. Razvijajo. Ne, zakaj vzeti nekome 10 let sreče? Zakaj, da nekdo, takrat bojo naredili že samomor odavno. Jaz, če bi vedla, ja.
Da, mislim, če bi takrat medicina bila tako napredna, aha, bi se ja operirala že davno, davno prej. Bo šla? Ja. Se sprašujem, kako si... Kaj je bilo pa to? Tarzan. A ni to Tarzan bil? Aha. Kako sem shujšala? Wow. Oh, hvala ti, ko sem zgubila 300 gramov. Ej, ali si trenutno samska? Ja sem celo življenje samska. Res. Če res. Enkrat nisem imela resne zveze. Na skrivaj. A res? Če to veza, če je na skrivaj, po mojem ne. Aha, a pa si prav obupala nad ljubeznijo ali... O, to pa ne. Seks. Ja. Ko prideš v taka leta, ni ti več pomembno, da je na prvem mestu seks, kot je bil. Aha. Ko si mlajši pa to, kot skozi... Se veš, jajčka se filajo. Zdaj ni jajčk, pa se ne filajo. A je ta spolni apetit pol po spremembi iz spola šel? Ne, ne. Bila srečno v tej obliki, a ne? Mami zdaj je to sprejela ali misliš, da nikoli ne bo? Ja, jaz sem je zdaj, evo, jaz sem bila nazaj en mesec na rabu, pa sem je res vprašala, ali si ti res sprejela, ali si še vedno jezna, ker je bila jezna, seveda. Aha. Se je to normalen je pojavil, ne? Uh-huh. Če ti sin spremeni spol in ti ne pove, si prizadet, da zadnja zveš. Pa je rekla, da ja. Vse moja mami je zdaj 86 let, ne? Kdaj bo sprejela, če ne bo zdaj, ne? Tako, da ja, eni pa nikoli ne.
Se spomnim tudi, da si rekla pač, mislim, itak, da bi ti bilo lažje, da se bi pač počutila moški, a ne, in si tudi v bistvu hotla vse narediti, da bi bilo tako in si celo hodila na nekim bioenergetikom z mamo. Ma ja, jaz sem dala vse čez. Hotla sem jo pokazati, da če se to da pozdraviti, super, če ne, ne. Uh-huh. Pa se ne da. Uh-huh. Ne da, to se rodiš takšno. Jaz uh-huh. sem jo govorila, da meče denar brze za stran. Uh-huh. Ali že to, da se je mami borila za me, je povedala, kakšna je mami. Uh-huh. A razumeš? Uh-huh. To so prave mame. Ne, da se me je odreknula in da me noče več videti. Ona se je dala vsem moči, ne, da je pomagala, če se da pomagati. Ne? Uh-huh. Verjameš pol v reinkarnacijo? Absolutno. Uh-huh. Zdaj sva na eni desetini poti, ker kaj? Greva. Ja! Lažeš. Lažeš. Hecam se. Ja, upam, da se hecaš. A se vidi? Tja greva, ja, ne to drgat Storžič. A ja, to je Storžič. Ja, ne greva tja. A to rabim kacigu, pa lance, pa ne vem. To bi pa bo moj mogla imeti malo večji ruzak, ne? Lahko naslednička snemava po tebi greva pa res na en 2000-ak. Može. Ajde, roka tako, roka tako. Roka tako. Hvala smo na cilju. Ja. Ja, pa od Storžiče. A veš, cela poanta ne pote pa je dobra hrana. Je, yeah! Zato idva čakam, da primemo gor. A ne, si se upam, da imaš truklje. Majo. Ali veš, kaj bi jedla? Jaz gobovo juho z ajdovi žganci. Mm. Bomo vprašali. Glej, koliko je avto tlele, pa se bi lahko za avtom prišli. Je pa to ni fore. A ja. Pa bi zdaj na Stožič šli. Aha. Od tukaj. Od lakote ne vem, kam bom spal. Kam bom spal bi jaz dal. Ja. 3 ure do Stožič. Aha. A bomo od zunja, ne? Ja. Ja. Kaj jaz kadim. Vem, da je moj to najslabša navada, bom se iznebil. A boš? Bom. Obljubiš? Obljubim. Kakšna muzika, ej. A znaš dobro plesat? Ja. Ha? Ha, oj, sam je res fajn, pa tako lepo diši. Tvoja želja, njihov ukaz. Ja, ajdovi žganci, domače kislo mleko z ajdovi žganci. Mater. In gobovo juho, Majo. Ja. Kole. Hvala lepa. Hvala. Wow. No, moja želja. Se vidiš, kako se želje uresničujejo. Tada. Evo, takole gulaš. Žganci. Žganci. No. Da vidimo zdaj, a ti je boljš gulaš ali gobova juha. In? Dobro. Kaj ti je boljš? Golaš. Golaš, a? Ja. Moram pa še nekaj pohvaliti, da so ajdovi žganci narejeni iz ene domače ajde, ki so dobili pri kmetu iz trgovine, a ne? Ja. In zdaj reš čuti, da je čisto, ful dober narejen. Ja. Ocvirki so pa pika na i. Kaj to? Košutnik. Košutnik.
neki grenko. Rastlina neka, ne? Naša staršiška kipa. Staršiška kipa, kaj pa je naša? To je kvašen smak, polnjen je z nutelo, malino ali pa borovnica. Polite z vanilijo, pa z makom. Upam, da je ta borovnica. In? Dobro. Borovničev na del. Borovničev, ja. Ta je pa malina. Dobro. Da noter vidim, kako domov zavrti. Mater. To pa dobro zgleda tole. A ne? Ja. Mi dve skozi govoriva dom pod Storžičem. Ja. Oni tam zuni so pa rekli Storžičem. Kaj zdaj prav? Dom pod Storžičem. To, pa ja, sem imela prav. To si imela prav. Ja. Je pa drugač tukaj tudi super prid po zimi, ja. Ko imate sankanje. Ja. Prav ratrak naredi pot, se pravi tudi, ko smo mi dve šle gor. Po poti. A ne? In greš sankami v bistvu lepo celo pot do avta. Do avta se parkereš. Ampak da... moš pa imeti lučko zvečer. To pa je. Ja, to nočno je. Sankanje, ne? Še harmonka je tam. Iha! Zdaj greva pa nazaj v dolino. Ja, ampak bomo laufale. Ja. Ne, ampak zdaj greva pa po drugi poti, aha. Ker najprej sva šli samo po tej cestni, ker smo spodili, kam se gre v gost, oziroma se je bil skozi gost na okolje, ampak zdaj greva prav po taki potki, kjer ne mor z avtom. Ja. Super je. Ja, enako, hvala za vse. Ja, še kdaj. Hvala lepa. No, lepo. Zdaj pa na Triglav. Ja. Gremo probat ravnotežje. Čak. Okay. Leka mi uspel. Ja ne, to pa ne vela. Gle, kaj mi gre. Joj, the best, sem se kugala že 100 let. Prebudila si otroka v sebi. Ja, deklica. Zdaj pa tukaj za Tržič. Miram. Veš, da si me prav presenetla. Jaz sem mislim, da tokrat zbrala pa premal zahtevno pot. Ne? Ja, jaz tudi mislim. Ja. Sem pa zbrala v redu hrano. Absolutno. To okay. Se pa strinjam. Ja, odlično je bilo. Tako da mi dve bova še ponovili. Ja. Pa jaz pridem na tvojo predstavo že 18. oktobra. Tako je. Če te hočejo pa videti tudi gledalci, kako ja. Nastopaš, pa še. Najdejo kje druge termine. Pogooglajo, napišejo iznenada Salome,
in bo že vrglo stran, ki se prodajo karte. Uživajte, pa se vidimo v hribih. Čau. In na predstavi. Čau. Čau.